Danes bomo spregovorili o razvojnih prioritetah v tem desetletju. Več kohezijske pogače za trg dela, za poslovanje in socialno vključevanje, manj za infrastrukturo, občine, podjetja in raziskovalne organizacije. Dobrodošli v stoječih evropskih novicah. V začetku avgusta so v službi vlade Republike Slovenije za razvoj in evropsko kohezijsko politiko na svojih družbenih omrežjih objavili novico, da so v Bruselj v pregled poslali posodobljen osnutek programa evropske kohezijske politike v obdobju 2021-2027 v Sloveniji. Zanimalo nas je, v čem konkretno se ta verzija razlikuje od prejšnje pomladanske različice programa, ter katere vsebine in koliko sredstev je v okviru programa namenjenih za občine, mestne in vse ostale. Zato smo o tem povprašali SVRK in naredili kratko analizo, primerjavo programa, verzija maj in avgust 2022. Za programsko obdobje 2021-2027 je v okviru kohezijske politike skupaj na voljo 3,2 milijarde evrov evropskih sredstev. Slovenija bo k temu prispevala 1,3 milijarde evrov iz državnega proračuna. Ključna sprememba v trenutnem osnutku programa je znižanje deleža prenosa sredstev Evropskega socialnega sklada Plus na Evropski sklad za regionalni razvoj, za 12,5%, kar je bil izpogajan predlog v aprilu 2022, na 8,5%, torej gre za razliko 28,9 milijonov evrov med obema verzijama programu. To pomeni, da je več sredstev na področju trga dela, zaposlovanja in socialnega vključevanja kot v prejšnji različici programa. Sredstva ESRR so bila najbolj znižana na prednostni nalogi 6, znanja in spretnosti ter odzivni trg dela, prednostni nalogi 3, ta zelena preobrazba za podnebno neutralnost in na prednostni nalogi 1, inovacijska družba znanja. Poenostavljeno to pomeni manj sredstev za infrastrukturo in več za mehke projekte. Lahko bi rekli, skladno s pričakovanji iz preteklosti, kljub temu, da področje zaposlovanja in sociale izdatno financira državni proračun, za razliko od razvojnih projektov. Program je treba formalno oddati na Evropsko komisijo do konca letošnjega septembra. Prve razpise lahko pričakujemo leta 2023. Glede razpoložljivih sredstev za občine so nam se SVRK odgovorili, da so za mestne občine v zadnjem osnutku programa predlagana sredstva v višini 126 milijonov evrov, višina sredstev slovenske udeležbe pa je v tem trenutku še predmet usklajevanja z regijami, resorji in ministrstvom za finance. Ob tem je predlog SVRK, da se občinam v kohezijski regiji Zahodna Slovenija poleg 40% udeležbe evropskih sredstev nameni še 40% slovenske udeležbe. Dogovor o razvoju regij je trenutno še v fazi usklajevanja in pri tem se, kolikor je mogoče, skuša slediti predlogom regij. Trenutno je predlog v zadnjem osnutku programa za sredstva DRR v višini 162 milijonov evrov. Na osnovi tega ugotavljamo, da so po novem predvidena evropska sredstva za občine precej znižana za več kot tretjino in preusmerjena na ukrepe ministrstev. Očitno zaupanje, da je mogoče z denarjem dobro upravljati tudi na regionalni in lokalni ravni, še ni dozorelo. Prvoten predlog je namreč za mestne občine preko mehanizma celostnih teritorialnih naložb predvidel 130 milijonov evrov, za vse ostale občine pa preko mehanizma DRR 316 milijonov evrov. V zahodni kohezijski regiji bi se projekti po prejšnjem predlogu iz državnega proračuna sofinancirali glede na razvitost posamezne občine, kar pomeni, da bi manj razviti dobili več sredstev, bolj razviti pa manj.